gremo v tako rekoč brezplačno uporabo koles. M-Bike, točka informativna je na glavnem trgu, upam, da vas bo čim več se vključili v ta sistem souporabe koles, velike napori, 3 leta pogajanja, ampak sedaj je ta sistem tukaj, začnemo z 22 postajami, upam, da jih bo do konca mandata 27 in potem v spomladi proti 32.